Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes, ko nastaja ta posnetek, je 20. april, tako imenovani 420 dan, kar je seveda mednarodna koda za uporabnike marihuane oziroma pač za, se veste, konzumacijo te, kot eni pravijo, zdravilne rastline. In po 4 letih je v Ljubljani na Kongresnem trgu ponovno marihuana marš in seveda sem se moral odpraviti, malo preveriti in tu sem pri eni od stojnic srečal tudi, ja, lahko bi rekel, kar moje prijatelje, društvo proti krivicam Studenci, ki so seveda pričakovano, moram reči, prišli na to zborovanje. Dobar dan, gospod predsednik, zdravo, kje se srečamo, ne? Čaki malo, da si odahnem. Kaj imate tu kakve poslovne pogovore ali je ta stojnica tu vaša? Servus. Nič od tega, malo sem se naslonil, da se spočijem. Zakaj pa? Pa kaj ti vidiš, koliko je ura? Ja, 3:30 popovdne, ja? Ja, no. To meni, da smo ob 2 mogli kreniti, Studenc. 14:00, ja, kaj se to? Sredi noči. No! Če smo imeli dežurstvo po noči. Ah, sem pa sfukan, pa kaj si ti nori. Na samo dogodek pa je vreden tega, te žrtve, ne? Ja, zdaj bo se praktično začel, ne? Kaj bojč? Se bo začel dogodek ali bomo samo tak tu hodili? Bojče. Bojč, kaj? Bomo ali bomo? Ja, kaj je, Bojč, kaj ste zadnji v avtu dejali? Jaz sem sprej sedel, Donko pa tak vozi. Zgleda, da je bilo nekaj, ne? Ja, kamo zdaj? Ja, ne vem, verjetno boste... Ja, kaj imaš ti, kako je, rešitev, kaj? Ja, ne izvajajte podporo tu, ali kaj ja, bote? Ja, izvajamo podporo, samo moramo zdaj v kuvodu pristopiti, ne? Ne možeš zdaj jedro, koji ti tak začeti, ne možeš vedno je uvod, tudi v knjigi, tudi v prostem spisu v šoli, uvod možeš perpelati, no, da lahko jedro govoriš. Ja, Bojč je imel uvod, ja, že tako imel, zgleda. Ja, samo zdaj to. Ja, kaj, Bojč? Kaj mislite, da boste dosegli danes tukaj, predsednik? Čaki, no, ne, kam prehitevaš? Kam prehitevaš? Tak sem se vstal... Tako da rudarim vse živo, zbrat more misli, zdaj uvoda ni, kam ti, kaj bomo dosegli? Čaki, da se zberem, da se nadiham. Čaki, maže, gle onega iz Bohinjske Bele, ali Bohinjske... Anže, Anže! Gaj, kakav pricinik, zdravo, ne, uške probu, gle, imam za rume, kukučuš, ne? Pič, materno, da sem edini normalni. Ja, tu vodite vi, grem jaz okrog pogledati. Ja, dobro, kot slišite, se stvari razpletajo, do nas nič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.